Družbe jugovzhodne Slovenije so po podatkih letnih poročil za leto 2016 poslovale boljše kot leto pred tem. Izkazale so 300 milijonov neto čistega dobička, ki je bil za 7% večji od leta poprej. Rast neto čistega dobička sicer ni bila tako visoka kot istovrstna rast v državi, kar pa je predvsem posledica dejstva, da so družbe v Sloveniji v času krize bolj poslabšale svoj poslovni izid. Vseh prihodkov so naše družbe izkazale za 5,3 milijard evrov, kar predstavlja približno 6% vseh družb v državi. Predvsem so boljši kazalci financiranja, se pravi, kazalci iz bilance stanja, koliko kapitala imajo, kako pokrivajo zaloge, in to jim daje osnovo za to, da izkazujejo tudi boljše rezultate. Njihova zadolžitev je precej manjša kot zadolžitev povprečne slovenske družbe. To sta osrednja slovenska in savinska. In te dve regije sta tudi najbolj izboljšale svoje poslovanje.